Najprej se je iskreno upravičila, ampak do sedaj je trajala seja. Mislim, da bo najlažje, če mi kar postavite kakšno vprašanje. Glede na to, da je bila seja zaprta, pa bom na tisto vprašanje, na katerega lahko tudi odgovorila. Kaj novega od zadnje? Veliko novega. Naglejte, če smem, morda bom začela. Veste, da danes smo opravili 3 zaslišanja. Prvi je bil na vrsti gospod Lasbacher, potem je sledilo zaslišanje generalne direktorice davčne uprave in je to še direktorja urada za preprečevanje pranja denarja. Kar se tiče gospoda Lasbacherja, lahko povem, da ko ga je enkrat komisija soočila z dokumentacijo, ki jo je pridobila, se je spomnil tudi nekaterih stvari, ki jih zadnjič na javni seji ni želel povedati. Več nam je povedal o posojilih, ki jih je dobil za izdajanje svojega brezplačnika. Moram reči, teh posojil je bilo zelo veliko, vendar o konkretnih zneskih ne morem govoriti. Pri generalni direktorici davčne uprave lahko povem, da komisija izraža veliko skrb glede načina, kako se je davčna uprava lotila tega primera. Jaz moram reči, in to je kar sklep komisije, da hvala Bogu, da smo ustanovili to preiskovalno komisijo, da se je kdo s tem primerom sploh začel ukvarjati. Tako da jaz res predlagam, če imate kakšno vprašanje, bom lažje odgovorila. Kar se tiče pa pojasnil direktorja urada za preprečevanje pranja denarja, pa moram reči, da so njegovi odgovori zaskrbljujoči. In da smo bili prav vsi člani komisije od prvega do zadnjega zelo presenečeni nad njegovim pričanjem. Okay. In nad njegovimi pojasnili, ki jih v bistvu ni bilo. To, če strnemo, se dejansko niste premaknili nikamor. Ne, mi smo se premaknili, mi smo prišli zelo daleč. In moram reči, da ta današnja pričanja povedo zelo veliko. O tem, kakšna vnema je bila oziroma je za preiskovanje in za ukvarjanje s tem primerom. Kot rečeno, hvala Bogu, da je bila ustanovljena ta preiskovalna komisija, da se sploh kdo od pristojnih s tem primerom ukvarja. Z ozadji teh transakcij, s prijateljskimi posojili in še čim drugim, kar je v ozadju tega primera. Je bil gospod Lasbacher kaj bolj jasen glede avtorjev? Ne. Kar se tiče avtorjev, se gospod Lasbacher sklicuje na svojo zakonsko možnost, da odklanja pričanje, ampak jaz sem prepričana, da bomo do avtorjev prišli zelo kmalu. Na podlagi dokumentacije, dodatne, ki smo jo še zahtevali, ampak to takrat, ko bo čas za to. Zadnjič ste z Lasbacherjem končali, javni del se je končal pri posojilih. A je govoril danes še o čem drugem, ali ste v glavni eno uro, dve uri, uri? Ne, glejte, mi smo ga spraševali o vseh relevantnih ozadjih izdajanja tega časopisa. Kot rečeno, veliko stvari se gospod ni spomnil. Potem, ko smo mu predočili dokumentacijo, se je ta spomin začel vračati. Moram pa povedati eno stvar, da se je danes na komisiji postavilo vprašanje morebitne kolizije interesov njegovega pravnega pooblaščenca, gospoda Penka, ker je v preteklosti sodeloval v nekaterih postopkih zoper gospoda Lasbacherja, zdaj pa pač nastopa kot njegov pravni zastopnik. Lahko govorite o podjetjih, ki so dajala posojila ali ne? Ne, glejte, jaz zdaj, morate razumeti, da se je bila, kot rečeno, zaprta za javnost. Lahko pa povem, da je bilo teh podjetij več, da so bila posojila zelo visoka. Šlo je pa za zasebna podjetja, se vrečam. Tako je, šlo je pa za zasebna podjetja. Ok.
Kaj več vam pa res žal ne morem povedati. Je, kakšno obstaja, kakšne vize so ta podjetja povezana s kakšnimi nosilci javnih funkcij? Ne, tukaj gre v tem primeru res za zasebna podjetja. Je pa vprašanje, kako so tudi ta zasebna podjetja dobila določena sredstva. Tudi ta zasebna podjetja so pridobivala sredstva iz drugih naslovov. Rekli ste, da komisija izraža veliko skrb glede tega, kako se je DURS lotil preiskave tega primera. O čem je problem? Zakaj menite, da DURS ne upravlja svojega dela? Glede, na podlagi, bom rekla, vseh pisanj, vseh opozoril, ki so bila izražena v preteklih mesecih, mi nismo kot člani zaznali neke velike vneme. Prej se mi zdi, da davčno upravo skrbijo konkretna pisanja konkretnih novinarjev, kot pa to, kako so se tega postopka lotili sami. Zdaj, jaz vam predlagam, da se na davčno upravo obrnete za več pojasnil, kakšni konkretno so v tem primeru postopki, ki jih vodijo na davčni upravi, ampak kar se tiče nas, ugotavljamo, da je davčna uprava kljub številnim sumom, ki so bili javno izraženi, kljub prijavam, ki so pač prišle na davčno upravo, potrebovala nekaj mesecev, da je pokazala nekaj več aktivnosti na tem področju. Zakaj menite, da je tako? Jaz se bom na tem mestu sodbe vzdržala, ampak moram reči, da kot ste vetno opazili, da so bila današnja zaslišanja zelo dolga, lahko rečem, da smo bili res presenečeni nad pojasnili pristojnih organov, ker so namreč bili večinoma, smo dobili izgovore. Lahko povem, da je nekajkrat bilo izpostavljeno Vrhovno državno tožilstvo, čež da se postopki vodijo, usmerjajo, tako da se bomo morali za pojasnila obrniti tudi tja. Teh izgovorov, bom rekla, na druge pristojne organe je bilo danes res zelo veliko, pa na strokovne službe, ampak tega smo že v naši komisiji kar navajeni. V čem je pa težava z razen za preprečevanje pranja denarja? Ja, jaz bom še enkrat rekla, da hvala Bogu, da smo ustanovili to preiskovalno komisijo, da je sploh kdo zaznal, da je pa morda bilo v primeru teh dveh brezplačnikov, kaj je spornega. Direktor urada je pač to, kar lahko javno povem, dejal, da z določenimi pač primeri postopki ni seznanjen, da pa urad v tem primeru ni bil pretirano samoinicijativen. Vi veste, da je že Komisija za preprečevanje korupcije, to je bilo tudi javno objavljeno, obvestila že zelo dolgo tega urad za preprečevanje pranja denarja o konkretnih sumih. In kot lahko ugotavljate vi in mi, se do danes ni zgodilo nič. In po današnjem zaslišanju moram reči, da sem pesimistična, da bi se kmalu kaj lahko premaknilo. Ampak kot rečeno, glejte, za delo naše komisije so vsa današnja pričanja bila zelo pomembna, zato ker je bilo vidno, kakšna je, bom rekla, bila vnema, sploh za ta primer, ne? In mislim, da nas čaka še zelo veliko dela. Ampak morate me razumeti, kot rečeno, vse je bila zaprta, ne bi rada, da se mi očita, da razkrivam kakšne zaupne podatke. Pa se je morda direktor Prav Štajner opredelil od tega materiala, ki ga je urad pridobil od Komisije za preprečevanje korupcije, ali o tem tako morate govoriti? Tako bom rekla, glede na to, kako kakovostno prijavo je podala Komisija za preprečevanje korupcije, pa je to moja sodba in sem prepričana, da se ostali člani komisije s tem strinjajo, bi pričakovala od tega urada bistveno več. Jaz razumem, da ta urad deluje v skladu z zakonom, ki ureja področje, ki je v pristojnosti tega urada, ampak če se tako dela pri vseh primerih, ne, potem me res skrbi. Res.
Jaz mislim, da na podlagi prijave, ki smo jo tudi mi dobili strani Komisije za preprečevanje korupcije in ki je bila odstopljena tako Uradu za preprečevanje pranja denarja, tako Vrhovnem državnem tožilstvu, bi bilo mogoče, če bi bila za to želja, ne, storiti bistveno več, kot pa se je storilo. Ne nazadnje bi lahko Urad za preprečevanje pranja denarja zaprosil za dodatno dokumentacijo. Ne. Ampak kot rečeno, glejte, to je stvar urada, mi tisto, kar nas je zanimalo, smo izvedeli in mislim, da bo mogel tudi urad kakšno stvar javno pojasniti. Če je to to? Si upate mogoče že napovedati zahtevo po ukrepih zamenjavi, recimo generalne direktorice davčne uprave, direktorja urada za preprečevanje pranja denarja? Jaz danes ne bi želela napovedati ničesar, no. Ampak kot rečeno, čeprav pred vami govorim bolj kot ne o šifrah, ne, ampak me morate razumeti, ne, so bile današnja pričanja zelo zgovorna in kot rečeno, ne, odgovori, ki so jih podali pristojni, so zaskrbljujoči in ponavljam, hvala Bogu, da se ustanavlja še kakšna preiskovalna komisija, v tem primeru imam v mislih našo komisijo, ker moram reči, da šele po naših opozorilih, po naših vprašanjih, po naših poizvedovanjih so tisti, ki bi morali že davno ukrepati, končno začeli se s tem primerom ukvarjati. Sprašujem se, kaj bi bilo, če teh naših poizvedovanj, teh naših opozoril ne bi bilo. Jaz mislim, da odgovor poznamo. Verjetno se ne bi zgodilo nič. In jaz mislim, da je to nadvse zaskrbljujoče. Hvala lepa in lep dan vam želim. Nasvidenje.